Dobro jutr! Sem hotel za zajtrk pokazati, kaj bom jedel, pa me je žena prehitela in mi ga je že naredila. Kaj si naredila za zajtrk? Smoothie iz 10 banan, datlov, pa pomaranč, pa ananasa. Sladko. Danes bom rabil veliko energije. Oja, veliko energije, ker bo tale žrebac šel na poseben tek. Tek okoli občine Komenda. Smo pripravljeni. Traso sem zrisal s pomočjo Garminove aplikacije in me bo ura vodila čez celo pot. 26 km dolga pot se začne zelo lepo, ob cesti, ampak kaj me še čaka, očitno še ne vem. To je to, pot okrog Komenške občine. Ok, imam že prvo težavo. Po uri bi mogel iti tle, čez, pa malo šavja pa tega, ampak... Inač, če smo rekli, smo rekli. Tako smo začrtali. Pot bo šla čez vse možne terene. Polja, devina, grape, blato, voda. No, pa tudi dvorišča. Moram iti tle gor v gmajno. Crazy is crazy, do! Sam dotaknem se. Ne grem čez, sam jim grem. Čez, frej. Prvič sem tukaj, piškem bajer, ki je by the way zdaj zaprt, ampak jaz sem sam jim. Začetno veselje na urejenih potkah se je kmalo končalo. Potka, ura, pa pravi, da je treba v to smer. Je pa zato postajalo vedno lepše. Wow. Bolj kot je bilo divje, bolj je bilo noro. Dokler ni postal preveč divje. What? Kako sem vesel, da sem spet na eni poti. Teli, ki so risali to mejo, bi se lahko malo bolj cest držali, pa teh gmajene, wow. Eno uro pa pol sem, 7 km pa pol. Wow. Crazy speeds. Ok, a jaz to resno zdaj le hočem narediti. Ok, lihkar sem zaril v blat, tle dol sem šel in stopam tle not, lej to. Oh my god, in valjda padem tle le. Pa ni všeč, da ne. Divi teren mi je vzel veliko več časa in energije, kot sem sprva pričakoval. Zato sem mogel narediti težko odločitev. Jo, v bistvu sem malo na polovici. Zdaj bo zame bolj smiselno, da laufam direkt čez telo občino in drugo polovico od tukaj naprej. Pretečem en drug dan. Pravijo, da ni vsak dan nedelja. Bom našel kakšno drugo nedeljo, da dokončam tole čudovito traso. Evo, bil sem poti, zdaj bi pa mogel iti sem noter, pa pol proti v bistvu Vodicam pa Lahočam. Zdaj sem pa zdaj kar naravno po cesti od avta. Evo me nazaj na izhodišnji točki. 18 km je na koncu sem kar nanesel, ampak tamle bi mogel še vse prelaufati. Pa če si un hrib, pa tukaj nazaj. Ampak ja, tale teren me je kar presenetil. Ostanite zdravi.